Prvo vprašanje danes pa je, hčerka je imela letos v 5. razredu kar slabe izkušnje z 2 sošolkama in je zaradi njiju s težavo hodila v šolo. Skoraj vsak večer jo je bilo strah, če jo bosta izločali in podobno. Hkrati pa je rinila v njuno družbo. Upala sem, da se bo med počitnicami okrepila. Pokazala pa se je nova težava. Iz strahu, da bi jo sosedova punca, ki je mlajša, povabila k igri, izklapla celo domofon in pravi, da noče ven, ker je punca nesramna. Njej ne pove ničesar. Hčerka zvečer potarna, da ne bi šla spat, da jo je strah in da se boji nočnih mor. Kako naj hčerki pomagam? Je bolj nežne sorte. Sem se pa tudi jaz ujela v konkretni tesnobi, naprimer o poplavah, ki pa pri nas k sreči nismo imeli nobenih konkretnih težav. V takih primerih vedno iščem močne težave ali pa močne strahove, potlačene strahove pri starših od tega otroka. V tem primeru, glede na to, da govorimo o hčerki, je tukaj težava najverjetneje pri mami, ki ima močno potlačen, močno razvit notranji strah oziroma strah, ki je bil v preteklosti površinski, še posebej v otroštvu, potem kasneje pa se ga naučimo držati pod kontrolo ali pa ga prikriti, čeprav v notranjosti pa še vedno telesno pretirano odreagiramo na določen dogodek, tako kot ste napisali, da ste imela konkretno tesnobo ob poplavah, čeprav pri vas ni bilo nobenih konkretnih težav. Zdaj, takrat, ko se dejansko zgodi nekaj strašnega, samo ne vam, je upravičeno ali pa je bolj prav ali manj narobe, da pokažete ta drugače potlačen notranji strah, in zato se dostikrat takrat v takih dogodkih, kot so naravne katastrofe, to tudi izrazi, ker dobi v bistvu možnost, da se sprosti in gre ven. Zdaj, v praksi se vedno pokaže tako, da tisto, v čemer otrok pretirava, starš prikriva oziroma ima potlačeno v svojo globino, se tega niti ne zaveda ali se pa dostikrat tudi zaveda, pa tega noče priznati ali pa pokazati, ker s tem v bistvu misli, da če bo on to skril, da bo s tem tudi otroku to prikril in da bo s tem otroku prizanešeno. Samo v praksi pa seveda ta pristop ne upošteva podzavesti kot take in ne upošteva tega, da otrok bistveno bolj reagira in se ravna po čustvih druge stopnje od starša, kot pa po starševih čustvih tretje stopnje. In zdaj, če mati telesno močno reagira na določene stvari, zavestno pa tega strahu ne pokaže, otrok kljub vsemu razvije pretiran močen strah oziroma v vašem primeru, da je bolj mehke sorte, da je nežne sorte, kar seveda do neke mere za punčko ali punco, ki je že v 5. razredu, tudi logično, samo tukaj govorimo pa, da je to pretiran strah. Zdaj, kako sem rekel, pretiran strah v tem primeru je potrebno iskati v pretiranem strahu v okolici, v kateri ona je in se od nje uči, oziroma v takem primeru ponovadi pride do tega, da hčerka izraža strah preveč, zaradi tega, ker ga v bistvu izvaža, lahko rečemo tem tako, iz okolja, v katerem živi. Zdaj, običajno je to tako, da ko starš takega otroka nekaj časa vloži v učenje AIQ metode in še posebej v izvajanje AIQ vaj, ki je vodeno v živo, se pravi recimo na AIQ programih, pride do tega, da se mu občutljivost ali pa sposobnost, da zazna telesne reakcije, dvigne, kar pomeni, da določeno telesno reakcijo, ki jo je prej močneje potlačil in je v bistvu se je ni zavedal, skozi zmanjševanje senzorne amnezije, ker je glavna funkcija, pa glavni namen
AEQ-vaj, povečuje sposobnost občutenja telesnih stanj, sploh recimo, če greste v programe, ki temeljijo ali pa katerih namen je dvig čustvene zrelosti in boljše prepoznavanje čustev, pride do tega, da recimo se skozi posebne dihalne protokole in dodajanje čustev v te protokole začnejo udeleženci takih programov zavedati čustvenih stanj, ki jih prej so imeli glih tako aktivne kot pol, sam prej se jih niso zavedali, ker so bili na podzavestni ravni, na drugi stopni, potem pa skozi dvig zavesti, usmerjanje časa in ukvarjanje s tem povečajo svojo sposobnost, da zaznajo določeno čustveno stanje in ga v bistvu prepoznajo lasten notranji strah ali pa pretirano, prestrašeno reakcijo na nezaupanje, na nemoč in potem začnejo jasno vedno bolj razumeti, da pač to, kar vidijo pri otroku, v bistvu vidijo tisto, kar imajo vse, samo pri otroku to vidijo, ker nimajo senzorne amnezije med njim pa med sabo, takšno, kot imajo med svojim telesom pa med svojo zavestjo. In v takem primeru se potem lažje ali pa vedno bolj poišče vzrok za ta strah oziroma kaj v okolju matere, v tem primeru najverjetneje, je tako moteče, ovirajoče, ogrožajoče ali omejujoče, da je v konstantnem strahu in bolj ko ona to razume, bolj ko ona to določa, bolj lahko potem svojimi dejanji, svojimi besedami, čustvi, pogovorom in agresivnim vedenjem urejuje tisto, česar jo je strah in jo je seveda potem vedno manj strah. In manj, ko je imamo strah, seveda potem samo po sebi gre do avtomatskega prenosa, da bo vedno manj strah tudi hčer. Ker čist realno, če se vprašate, ali ni logično, da če otrok čuti, da je odraslo žensko, njeno mamo strah nečesa, pa tudi sama v bistvu ne more imeti nekega pretiranega zaupanja ali pa pretiranega poguma. Seveda imate pa tudi obratno varianto, ki se tudi dostikrat pojavi, da pa se recimo pretiran strah pri staršu spremeni v premočen pogum ali pa premejhen strah pri otroku, ali pa potem še posebno se to ven izloči v samem najstništvu in potem se taki najstniki ali pa mladi odrasli ljudje neustrašni, pretirano izzivajo smrt, se ukvarjajo z zelo tveganimi početji, zaradi tega, da bi v bistvu uravnotežili pretiran strah in nemoč enega od staršev. V vsakem primeru moje priporočilo, kako hčerki pomagati, je, da pristopite k učenju AEQ metode, AEQ dihanja pa AEQ odnosov, s katerim boste počasi postopoma dvignili svojo sposobnost, da opazite, kaj je v vas ali v okolju, v katerem hčerka živi, takšnega, da je prestrašena, da ne zna uporabljati agresivnega vedenja, da bi se postavila zase in seveda v takem primeru pride tudi do tega, da postane privlačna za tiste osebe, ki pa iščejo šibkejše od sebe, zato da bi jezo, bes in gnev, ki jo pobirajo v svoji družini, izvažali ven in jo pol stresali na druge ljudi ali pa v tem primeru vrstnike ali pa mlajše od sebe in s tem umirjali družino. Sprav, isti princip je samo v obratni smeri. Sprav, vaša hčer iz vaše družine izvaža strah, recimo te dve sošolke, ki se jih je bala in s težavo hodila v šolo zaradi tega, so pa iz svojih družin izvažale jezo, bes in gnev oziroma prezir in seveda se spet najdeta en in drug, da dosežeta neko začasno ravnovesje. Dosti pogosto je pa v takem primeru tudi to, da je oče hčerke ima potlačeno agresijo, se pravi močno jezo, mati ima potlačen močen strah in potem seveda hčerko tudi privlačijo ljudje, ki imajo potlačeno jezo,
kot v primeru teh dveh sošolk in rine v njihovo ali pa njuno družbo.